Ken Shulent. Dogodivščine Jonatana Galibla. Uvodna beseda. V skladu z željo gospoda Galibla prevzemam nase nalogo, da vas seznanim z nenavadno pripovedjo, ki mi jo je zaupal v zadnjih dneh svojega življenja. Literarni svobodi navkljub bom v vseh ozirih poskušal ohraniti izvirnost njegove pripovedi. Zgodba vključuje nekatere njegove skice in pričevanje iz prve roke o ljudeh in doživetjih z njegovega potovanja. Huda nevihta. Še preden je bilo sončno obmorsko mestece preplavljeno s filmskimi zvezdami, ki so se vozile v razkošnih športnih avtomobilih, je tam živel deček Jonatan Galibel. Vsi so ga imeli za povsem običajnega, le njegovim staršem se je zdel pameten, odkritosrčen in presenetljivo telesno razvit. Od pet na prevelikih stopalih pa vse tja do vrha njegovih kuštravih, peščeno rjavih las na glavi. Vsa družina je trdo delala v majhni trgovinici ob glavni ulici mesta, v katerem je našla zavetje marljiva ribiška flota. V tej ulici je živelo še mnogo drugih ljudi, dobrih in slabih. Večina pa je bila povprečnežev. Kadar ni bil zavzet z upravljanjem gospodinjskih del ali z opravki za družinsko trgovino, je Jonatan krmaril svojo jadrnico zunaj ozkega kanala majhnega pristanišča in iskal razne dogodivščine. Tako kot veliko mladostnikom, ki so preživeli svoje otroštvo v tem mestu, se je tudi Jonatanu včasih zdelo njegovo življenje rahlo dolgočasno. Ljudje okoli njega pa brez domišljije. Med svojimi popotovanji zunaj kanala je Jonatan sanjaril o srečanju s kakšno nenavadno ladjo ali s kakšno veliko morsko kačo. Morda bi naletel na kakšno gusarsko ladjo in bi bil kot član posadke prisiljen pluti preko vseh oceanov, ali pa bi ga vzeli na kitolovca, da bi skupaj iskali kakšen masten plen. Toda večina njegovih jadran se je končala s hudo lakoto in z žejo in edina stvar v njegovih mislih je bila večerja. Enega tistih krasnih pomladanskih dni, ko je bil zrak kot sveža na soncu prezračena rjuha, je bilo morje videti tako prijetno, da je Jonatan mislil le še na to, kako bo na svojo malo barko spravil kosilo in ribiško opremo in odrinil na križarjenje. Medtem, ko je jadral z vetrom, ni opazil, da se na obzorju zbirajo temni oblaki. Jonatan je šele pred kratkim začel jadrati zunaj pristanišča, a je že postal zelo samozavesten. Zato se ni oziral na veter, ki je dobival vse večjo hitrost, vse dokler ni bilo prepozno. Kmalu se je le še s težavo prebijal in se povsem nemočen boril s svojim čovnom, kajti nevihta se je ravno nad njim razbesnela s silovito močjo. Njegov čovn je kot zamašek v sodu vrtoglavo premetavalo med valovi. Sleherni napor, s katerim je v strahovitem vetru želel ukrotiti vesla, je bil neuspešen. Nazadnje je omahnil na dno čovna, se uklenil njegovih stranic in upal, da se ne bo prevrnil. Noč in dan sta se združila v strašanski vrtinec. Ko je nevihta končno ponehala, je bil čovn povsem uničen. Jambor zlomljen, jadra raztrgana in nagnjena na desni bok čovna. Morje se je umirilo, vendar se je nad njim še vedno dvigovala gosta megla, ki je ovila Jonatanovo barko in mu zastrla ves pogled. Ko ga je tako naplavljalo več dni, mu je zmanjkalo vode. Žejne ustnice si je vlažil z vodo, ki je kapljala z raztrganega jadra. Medtem se je megla končno dvignila in Jonatan je v daljavi prepoznal nejasne obrise nekega otoka. Ko ga je tok zanesel bliže, je opazil neznano obalo, s katere so štrlele peščene plaže in se dvigali strmi griči, porasli z bujnim zelenjem. Valovi so barko nasedli na plitvino in Jonatan je na vso moč zaplaval proti obali. Hitro je naše rdečkaste sadeže mangovca, zrele banane in drugo okusno tropsko sadje, ki je raslo v obilju vlažnega ozračja pragozda. Brško si je povrnil malo moči, je začutil otožnost, hkrati pa tudi olajšanje, da je ostal živ.
Pravzaprav je bil še najbolj razburjen, ker se je tako nepričakovano zapletel v tako pustolovščino. Nemudoma se je odpravil po belkasti peščeni obali, da bi o tem čudnem neznanem otoku izvedel kaj več.